Veseljačenje z mamo Manko. Ker ste vi tako želeli. Naravnost iz Razbor na Dolenjskem. Je pelel moj mož Korl, Tilna sina, se reče najnega sina, na nedeljski kmetijski sejem. Pa so Tilna od vsega še najbolj zanimali konji, ja? In je vprašal Korla, ati, zakaj ta gospod šlata konja po nogah, ne? Pol ga pa na koncu še lopne po ta zadnji porit, ne? Pa je rekel Korl, tu je zato, sine, ki želi tega konja kupiti, pa preverja, v kakšnem stanju je, ne? Pol je pa rekel Tilen, o ne, ati, mislim, da hoče poštar kupiti našo mamo. Pokrovitelj veseljačenja z mamo Manko je DK Les. Imate hlodovino? Mi imamo dober okus za les in odlične cene. DK Les, posek in odkup brez sekiranja. Več na dkles.si.